Pozdravljeni v novi oddaji vprašanje in odgovori o AEQ metodi. Imel sem zdaj eno krajšo pavzo, zaradi tega, ker je bilo toliko veliko drugih stvari, od šolanj do zaključevanja novih prostorov, da enostavno ni bilo časa še za ta del mojega dela oziroma predstavljanja AEQ metode, ampak zdaj upam, da bo v prihodnje, ker je manj bo drugih stvari, bo več časa tudi za to. Tako da, tako kot vedno bom tudi danes odgovarjal na 3 vprašanja, ki ste jih postavili oziroma poslali na mail delavnica aeq.si. V pripravi imamo tudi spletno stran oziroma podstran, v kateri bomo imeli indeksirana vse dosedanje odgovore na vprašanja, ki se jih je že kar nabrali, mislim, da več kot 100, pa bo zaradi lažje preglednosti in večje uporabnosti urejeno po tematikah, tako da boste lahko lažje in hitreje našli odgovor na vprašanje, ki je povezan z vašim kroničnim stanjem. Tako da bom šel kar na prvo vprašanje danes. Pozdravljeni. Moje vprašanje se nanaša na moje srce. Namreč pred časom so mi na pregledu za službo dejali, da mi srce čudno preskakuje. Pri osebnem zdravniku je bilo okej. Na bioresonanci tega nisem povedala, a je terapevtka dejala, da vidi ošvohnelo srce. Včasih imam občutek, da me kaj zbada oziroma tišči na levi strani bolj proti pazduhi, pa ne vem, a je to od srca ali kaj drugega. A se mi le dozdeva, še bolj, ker veš, da mogoče tam notri ni vse 100%. Ko sem bila še srednješolka, sem veliko tekla in utrip sem imela športen, 55 ali še manj, sedaj je seveda 65 ali 70. Moji babici je tudi na koncu popustilo srce, a si mislim, da pri 72 letih se to pač zgodi. Se pa sprašujem, kaj lahko storim, da ne bom na istem. Mislim pa, da vidim povezavo, da je bila tudi ona zelo skrbna za vse razen sebe. Srce je, če gledamo z AEQ vidika, je srce v bistvu pumpa, črpalka, katere funkcija je, da s spreminjanjem svojega volumna, se pravi oblike, potegne kri vase in jo potem v naslednji fazi srčnega utripa potisne v krvni obtok in s tem v bistvu omogoča, da kroži kri. Lahko rečemo, da ima funkcijo črpalke oziroma da je osnovna funkcija srca premikanje potencialne energije po telesu skozi kinetično energijo, ki jo srce skozi svoje gibanje ustvarja in s tem spreminja potencialno energijo znotraj srca in s tem ustvarja gibanje krvi, ki je pa po AEQ-ju potencialna energija po telesu. Seveda ima zaradi tega srce zelo močen, zelo velik ali pa vitalen pomen, in če se nam ustavi srce, v bistvu umremo najhitreje od vseh teh osnovnih življenjskih sistemov, se pravi, če nehamo dihati, traja nekaj minut, da umremo, če nehamo jesti, če nehamo piti, traja nekaj tednov recimo, ali pa teden ali približno teden, da umremo, če nehamo jesti, lahko traja več tednov, da umremo, tako da je tudi srce glede tega tisto, ki ima najbolj standardno funkcijo, ker mora konstantno zanesljivo delovati. In seveda kot vsak sistem, ki spreminja obliko in ki spreminja pritiske v telesu, je tudi srce občutljivo oziroma na delovanje srca močno vpliva pritisk v trebušni votlini in posledično tudi pritisk v prsni votlini. In ta
še posebej pritisk, povišan tlak v trebušni votlini je tisti, ki najbolj vpliva na srčni vpliv oziroma najbolj ustvarja negativen pritisk na srce, ker mu omejuje širitev v fazi, ko se srce odpira, zato da se notranji volumen poveča in vase sprejema novo kri, se pravi tisto, ki pride s pljuč, rdečo kri, in jo potem v naslednji fazi, ko se stisne, potisne v krvni obtok, zato da kri kroži. In zdaj, če je v prsni votlini povišan tlak, to zmanjša sposobnost srca, da se odpre, da se razširi in seveda gre lahko zaradi manjšega povečanja obsega volumna srca, pride do tega, da gre manj krvi v srce in potem seveda gre tudi manj krvi pri tem, ko se srce stisne iz srca ven v krvni obtok. Situacija je identična kot pri dihanju, samo da pač pri dihanju je nižja frekvenca. Normalen srčni utrip je nekje okrog 60 udarcev na minuto. V mirovanju normalna frekvenca dihanja v mirovanju bi morala biti med 4 pa 8 vdihov in izdihov na minuto. Ampak sistem je popolnoma enak. Se pravi, pri vdihu se prsni koš razširi, zaradi tega se v njem ustvari podtlak in zrak iz okolice telesa gre zaradi tega lahko v pljuča, kjer v bistvu se potem pride do izmenjave plinov. Nato, ko se plini dovolj zamenjajo, da se raven CO2 v pljučih dovolj dvigne in s tem se dvigne tudi dovolj raven CO2 v krvnem obtoku, receptorji za dihanje, ki jih imamo v podaljšani hrbtenjači, sprožijo impulz za izdih, takrat pride do spremembe oblike prsnega koša zaradi spremembe mišičnih tonusov, predvsem trebušne prepone, in se tlak v prsnem košu v pljučih dvigne, in ko je višji od zunanjega tlaka, izdihnemo in tako se pač ciklično ponavlja in rečemo, da dihamo. Pri srcu je ista stvar, samo da se pač znotraj večje črpalke prsnega koša in pljuč nahaja še manjša črpalka, to se pravi srce, ampak glih tako, ko recimo, če si predstavljate, da bi vas nekdo objel z rokama okrog prsnega koša pa stisnil k sebi, da bi stopil za vas, recimo za vaš hrbet, vas objel okrog in stisnil k sebi in bi vam rekel, da vdihnete, bi začutili, da težje vdihnete in da vam tako dihanje, ta stisk, ta objem, ki ga ima okrog vašega prsnega koša, ne ustreza, vam povzroča neprijeten občutek, povzroča živčnost, anksioznost in podobno. Zaradi tega, ker deluje ta njegov objem kot omejevalnik vašega največjega vdiha. In podobno se zgodi s srcem, če imate vi v prsnem košu povišan pritisk, pravi povišano potencialno energijo, in to omejuje ali pa otežuje sposobnost, da se srce odpre, in bolj manj ko se srce odpre, manj krvi gre noter, manj ko gre krvi noter, manj krvi gre ven in potem telo zahteva več krvi ali pa dovolj krvi in druge rešitve ni, kot da se spremeni, kot da se dvigne frekvenca srčnega utripa, se pravi, imate višji utrip in zdaj težava, ki pa nastane, da višji, ko je utrip, bolj imate aktivno simpatično vejo avtonomnega živčnega sistema in bolj, ko imate aktivno simpatično vejo avtonomnega živčnega sistema, bolj se lahko počutite tesnobno, neprijetno, anksiozno, zadušljivo, zmedeno, v bistvu prestrašeno, zaradi tega, ker dejansko zaradi kronično povišanega tlaka v prsnem košu pride do sprememb v srčnem utripu, zaradi česa pride do sprememb v delovanju avtonomnega živčnega sistema in vse te spremembe pa vplivajo na to, kako se počutite v določenem trenutku. In zdaj problem nastane, da če imate akutno povišan tlak v prsnem košu zaradi tega, ker hočete
ker vas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, hočete nekaj povedati, hočete nekaj narediti, hočete zakričati, hočete z rameni, preko ramen v roke dati kinetično energijo, s katero boste z rokami naredili določeno dejanje, da boste vplivali na tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje, ali pa boste to energijo, ki jo imate zdaj v prsnem košu, pripravljeno na akcijo, usmerili v oči in boste z očmi očem dodali določeno čustveno stanje, ki bo s pogledom vplivalo na tistega, ki ga gledate, da bo spremenil svoje vedenje, da bo nehal delati tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje. Potem boste ta občutek tesnobe razumeli kot pač normalno situacijo in boste znali povezati vzrok in posledico. In takrat tudi ne boste imeli težav z srčnim utripom takih, da jih ne razumete. Zdaj, seveda, druga stvar je pa, če imate kronično povišen pritisk v prsnem košu, ker ne znate vplivati na to, da se stvari spremenijo, da tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje, ne urejujete ali pa ne opazite zaradi senzorne amnezije ali pa senzorne odtujitve ali pa senzorne iluzije in kar naprej se znajdete v podobnih situacijah, ki vas na telesni ravni motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, zavestno se pa tega ne zavedate, pride lahko do tega, da imate kronično povišan pritisk v prsnem košu, ki pa ga z kroničnimi zakrčenostmi v prsnem košu, v ramenskem obroču in v vratu ne spustite naprej in s tem pride do kroničnega povišanja potencialne energije v prsnem košu, ki pa seveda negativno vpliva na srčni ritem in taka oseba, ki je pripravljena ali pa dela lahko, izvaja dejanja, določenih pa ne, ima lahko potem seveda kronične težave s srčnim utripom, med katerimi je tudi aritmija oziroma preskakovanje srca. In seveda, če to traja dlje časa, je normalno, da je učinkovitost delovanja srca nižja, že zaradi tega, ker sem prej razlagal o povišanem srčnem utripu, kar pomeni, da oseba recimo miruje, pa ima višji utrip, zaradi tega, ker miruje v okolju, kjer so stvari kronično neurejene, jo stvari kronično motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo in bi morala po telesni logiki poskrbeti, vplivati na tisto in ne bi smela mirovati, ampak bi morala biti aktivna, morala bi kaj reči, kaj narediti, kaj pokazati, pogledati, združiti vse te načine delovanja, uporabe rok, ust, obraza in oči, ter seveda pa tudi nog, da bi dosegla spremembo, pa je ne doseže in potem v bistvu je v okolju, ki je navidezno mirno ali pa v redu, ali pa lahko bi bilo slabše, v bistvu je pa kronično toksično, pa je seveda tudi utrip, kot da stvari niso v redu, ker vsakemu od vas je pa verjetno logično, da če si v situaciji, kjer si prestrašen, kjer si jezen, kjer si besen, kjer si razočaran, kjer si poln gneva ali pa želiš protestirati, ker te nekaj tako moti, ali pa ljubiš, ali pa si vesel, da imaš takrat povišen utrip, zaradi tega, ker pač je treba biti bolj živ, da stvari porihtaš, ne. Zdaj, ampak takrat ne bomo rekli, imam težave s mojim srcem, imam aritmijo, imam to, mi preskakuje srce, ker bomo razumeli, zakaj je tako. Težava pa nastane, če je to kronično in kronično neurejeno in potem je ta kroničen pritisk kronično povišan in negativno vpliva na srce, ki pa seveda potem lahko tudi popušča in na koncu tudi omaga in popusti veliko prej, ker pri 72 letih starosti, kot je pri vaši babici se zgodilo, lahko rečemo, sej je dočakala neko starost, samo realno 72 let ni spet neka visoka starost že žensko, kar pomeni, da je vplival nekaj in tudi sami ste napisali, zakaj, ne, in to je, da je bila tudi ona zelo skrbna za vse razen do sebe. Zdaj, osebe, ki so take, da veliko bolj skrbijo za druge kot za sebe, imajo v ozadju kroničen občutek nepomembnosti, kroničen občutek, da
kronično vedenje, da če bojo pomagali drugim in bojo koristni za druge, potem so nekaj vredni, če bojo pa poskrbeli zase, ne pa tudi za druge, ampak bojo drugim prepustili, da poskrbijo drugi zase, potem so pa nič vredni, kar je bilo v preteklosti in še danes zelo pogosto. Potem seveda taka oseba je v stalnem strahu, v stalnem pritisku, v stalni napetosti, ali je dovolj pridna, ali je dovolj skrbna, da jo bojo drugi imeli radi, ali pa da je saj ne bojo imeli ne radi, in kar seveda pomeni, da ima taka oseba kronično povišen pritisk in ko njo nekaj moti, ovira, ogroža in omejuje, ne reče, ne naredi potrebnih stvari, ampak pač konstantno gleda samo na druge in s tem razvije eno od oblik senzorne amnezije, da ne zna poskrbeti zase, ampak poskrbi za druge veliko bolj, ker pač se ozira na druge bistveno bolj, kot se ozira na sebe. Ker tukaj seveda ne govorim, da človek se ne bi smel ozirati tudi na druge, sam mora imeti pa neko normalno mero tega, da začuti, kdaj se on ne počuti dobro, kdaj je on nemočen, kdaj je njemu slabo in poskrbi zase, ker če mi ne poskrbimo zase, ko smo mi nemočni, pa v bistvu tudi drugim ne koristimo in druge vodimo v to, da so tudi oni taki oziroma da druge izkoriščamo ali pa da drugi izkoriščajo nas, kar pa seveda vpliva na vse delovanje vseh življenjskih sistemov, ne samo srca. Tako da tukaj je rešitev spet nižanje senzorne amnezije, zato da v bistvu lahko oseba vedno bolj točno prepozna, kaj dejansko vpliva na njo in kaj dejansko vpliva na njen srčni utrip, ker iz tega vprašanja je tako, kot iz večine vprašanj, ki jih dobivam, razvidno, da se oseba zaveda, da nekaj ni v redu, ker ji telo kaže, da nekaj ni v redu, ne ve pa, kaj točno ni v redu in ne zna določiti, kaj v odnosih in v okolju, v katerih živi in dela, ni okej, da bi lahko potencialno in kinetično energijo, ki jo ima na razpolago, uporabila za to, da bi tisto, kar jo dejansko moti, ovira, ogroža in omejuje, uredila in spremenila na boljše. To je pa tudi v bistvu namen AIQ-ja, da vam pomaga zmanjševati senzorno-motorno amnezijo pa senzorno-motorno odtujenost, da spoznavate senzorno-motorno iluzijo in potem dovolj dobro razumete koncept in dobite dovolj moči in zaupanja vase, da lahko greste v spreminjanje tistega, kar ni v redu. Pozdravljeni, naslednje vprašanje. Imam naslednje vprašanje. Kot najstnica nisem imela redne menstruacije. V obdobju anoreksije in bulimije sem jo popolnoma izgubila. Imela sem velike izzive z nositvijo, tako menstruacijo kot ovulacijo so mi sprožili z injekcijami umetno. Nekako pri 40. letu se mi je menstruacija uredila in zdaj jo pri 52 letih še imam in to redno. Imam pa 3 hčere in nobena nima urejene menstruacije. Pri 2 so diagnosticirani policistični jajčniki. Delam in bom delala na sebi do konca življenja. Zavedam se, da sem mojim hčeram naložila veliko prtljage. Menstruacija, z vidika AIQ je to takole. Menstruacija je znak, da je ženska, da se dekle ali pa deklica spremeni v žensko, in da je v bistvu na telesni ravni pripravljena na materinstvo, da je telesno dovolj zrela, da lahko postane mati. To je normalen proces, ki deluje pod vplivom zakona časa in se pač, ker čas vpliva na telo realno, se pravi direktno, in za telo čas teče pač tako, kot je, en dan je en dan, seveda za našo zavest pa čas teče relativno in zdaj, če sta telo pa zavest povezana dovolj dobro, oziroma da je senzorna amnezija med telesom pa zavestjo dovolj nizka, potem je realnost časa tako na zavestni kot na telesni ravni približno podobna. Seveda vedno lahko oseba zavestno gre iz sedanjega časa, iz realnega odnosa s časom v prihodnost ali v preteklost, odvisno od situacije, koliko močna čustva ima, je lahko čas teče relativno hitreje za njo, čeprav za telo ne.
ali pa relativno počasneje, čeprav spet za telo ne. Zdaj tako stanje, da kot najstnica nisem imela redne menstruacije, kaže na to, da je bil vpliv okolja ali pa pritisk okolja, še posebej staršev, zdaj katerega od njih potem ne morem reči, običajno je mati, ni pa vedno, takšen, da je vpliv okolja na vas je bil takšen, da je upočasnil vaš razvoj. Se pravi, za telesno ste bili stari, 14 let, ampak funkcijsko, se pravi strukturno, ste imeli staro 14 let, funkcija je bila pa pod vplivom pritiska iz okolja, ki je bil usmerjen v nasprotni smeri vpliva časa. Kar pomeni, čas na telo vpliva tako, da se pač razvija v določeno smer, od zibelke do groba, če tako povem. Seveda ostali vplivi iz okolja so pa lahko ali usklajeni z časom, se pravi, da ne ovirajo časa in da pač se otrok razvija skladno z zakonom časa in ima recimo pri 14 ali pa 13 letih punca ima najprej neredno, pa vedno bolj redno menstruacijo in se s tem počasi razvija v žensko, ki potem lahko postane mati. Lahko je ta vpliv takšen, da starši ali pa okolje pritiska na otroka, da čim prej odraste, ker ga pač zaradi takih ali drugačnih interesov, ki so lahko zavestni ali pa podzavestni, običajno so večkrat podzavestni kot ne, želijo imeti otroka čim prej odraslega, da je zrel, da lahko pač gre, da ni treba skrbeti staršem za otroka, ampak da lahko starš prevzame skrb ali pa da lahko otrok prevzame skrb za starša. V takem primeru recimo dobi deklica menstruacijo prej, kot je normalno, ima lahko zelo močne menstruacije ali pa premočne, zelo boleče, pretirane, na silo, se pravi, ko nekaj hočete prehitro narediti, se veste, kako to izgleda. Vse je pol veliko bolj grobo, na silo in veliko manj učinkovito. Seveda, pa imate pa še tudi nasproten ekstrem, in to je pa, da staršu ne ustreza, spet na zavestni ali pa običajno nezavedni ravni, da otrok odrašča v skladu z zakonom časa, ampak v bistvu interes starša, enega od staršev, obeh ali pa okolja širšega, je, da otrok ostane čim dlje otrok, ker seveda tukaj potem vpliva, da se starš običajno, najpogostejši razlog za tak vpliv staršev ali pa okolja na otroka je, da je neurejen partnerski odnos med staršema pod vplivom tega, da sta oba ali pa en od staršev odvisna od starševskega odnosa do otroka, ki ga ne želite izgubiti. Zdaj, problem, ki nastane, je ta, da najprej naj bi nastal partnerski odnos in ko je partnerski odnos dovolj dober, se ustvari, pride do spočetja otroka, pride do rojstva otroka in potem starša imata ob partnerskem odnosu še starševski odnos. In na začetku je starševski odnos sploh pri ženski tak, da se mora zelo veliko ukvarjati z otrokom in takrat partnerski odnos izgubi na jakosti in na pomenu, v njega se vlaga manj časa in manj pozornosti, več ga vlaga v otroka in s starševskim odnosom otrok raste. In starejši, ko je otrok, bolj ko je odrasel, bolj se starševski odnos med mamo in recimo otrokom, sploh v tem primeru hčer, zmanjšuje in mati vedno manj časa in vedno manj pozornosti namenja otroku in se potem seveda začne nazaj krepiti partnerski odnos. Zdaj, če pa partnerski odnos ni v redu ali pa ni bil v redu že pred spočetjem otroka in je otrok v bistvu nastal kot pomoč pri tem, da ne razpade partnerski odnos, kar se zgodi po mojih izkušnjah bistveno večkrat, ko si ljudje mislijo ali pa želijo priznati, je pa ta, da dejansko ni v interesu enega ali pa običajno obeh staršev, da otrok odraste, ker bolj ko otrok odrašča, bolj šibek postaja pa starševski odnos
in potem v bistvu postaja vedno bolj jasno in evidentno, da ni kvalitetnega partnerskega odnosa in urejevati partnerski odnos je pa v bistvu težje kot prisiliti ali pa vplivati na otroka, da ne odraste. In otrok tudi sam čuti te medsebojne povezave in neusklajenosti ali pa interese in seveda sledi željam staršev, ne glede na to, ali so zavestne oziroma ali so podzavestne, kaj je še hujše, da otrok veliko bolj sledi podzavestnim vplivom staršev kot pa zavestnim. In seveda v takem primeru je interes okolja, da otrok ne odrašča v skladu z zakonom časa, ampak da se zamika, temu primerno velik in dovolj močen, da se zakasni, zamakne razvoj otroka in seveda v takem primeru pride potem tudi do zamaknitve ali pa nepravilne funkcije in ritma menstruacije, kar seveda za sabo potegne tudi močno jezo otroka, ker je zlorabljen strani staršev zaradi interesov staršev in neurejenih odnosov med njima. Otrok v bistvu ne more se razvijati v skladu z zakonom časa in ima nenormalen razvoj, kar aktivira zelo močna čustva, entropična, agresivna čustva drugega razreda, kot jih ko imenujemo, to so gnev, prezir, gnus pa maščevanje ali pa derivati teh čustev, ki jih je kar nekaj. In ker ta čustva ne sme kazati zaradi tega, ker bi s tem rušil interes funkcije otroka, potem mora močno omejiti prehrano, se pravi močno spremeniti vnos kemične energije, potencialne energije vase v obliki hrane in je takrat pogosta anoreksija in bulimija, ki pa seveda gre z roko v roki z nepravilnim odraščanjem in upočasni odraščanje, v tem primeru najstnice, zaradi tega, ker za razvoj in rast ali odraščanje je potrebna hrana oziroma potencialna energija, ki jo hrana ima. In seveda, ker s tem vpliva na svoje odraščanje še dodatno, še sama, ne samo, da vpliva na to interes okolja, ampak še njen lastna potreba, da blokira močna entropična čustva, s katerimi bi morala prisiliti enega ali oba starša, da jo spustita naprej, da lahko odrašča, potem zaradi anoreksije in bulimije popolnoma izgubi menstruacijo. In seveda običajno se to pol tam po 18. 19. letu, ko je pritisk časa na to takrat že mlado žensko toliko močen, da gre naprej, da se odhakla, ne glede na to, ali pa tudi popusti en od staršev, ker je pritisk otroka, da gre naprej, toliko močen, da ga ne morejo več držati v prisilnem otroštvu. Recimo primer takega vedenja ali pa takih fizikalnih zakonitosti lahko zdaj vidite v Gazi, kjer pač Izraelci so prisilno držali Palestince v tem nekem vrste odprtem zaporu zadnjih, mislim, da ne vem, več kot 50 let in se ta entropična, agresivna čustva druge stopnje, druge razreda so se toliko povečala, da v določeni točki prekipi in v bistvu je prišlo pol do tega, kaj se je zgodilo to soboto. In seveda je podobno kot tukaj, seveda deluje po podobnih fizikalnih zakonitostih in času, samo na drugačen način, ampak da boste lažje razumeli celoten sistem. In pol zaradi takih vplivov na otroka, na najstnika, seveda se celoten menstrualni ciklus zamakne in se začne kasneje in se potem jasno tudi kasneje konča. In ko je interes vaše mame verjetno, to je tak, ne bom rekel, da ugibam, ampak ni nujno mama, lahko je tudi babica, ampak skoraj sigurno je ženska oseba, lahko so pa tudi obe, včasih še kakšna teta zraven ali pa tašča, takšen, da je njihov interes, da vi niste toliko razviti, kot bi morali po zakonu časa biti, upade. Zdaj, običajno je razlog, zakaj mati spusti svoj
vpliv na hčero in se ji pol, recimo tako v vašem primeru pri 40 menstruacija uredi, ta, da rodite od vnuke. In zdaj, ko vnuki pa pol so za starega starša v tem primeru že dovolj dobra zamenjava za otroka in otroka spusti, vnuka pa pol potegne k sebi in v bistvu začne vnuk ali več vnuki, in v vašem primeru celo 3, nadomestijo vašo funkcijo in potem ste vi osvobojeni in lahko delujete normalno naprej, vnukinje pa seveda niso. Hkrati imate pa tudi vi v svoji podzavesti, zaradi tega, ker ste jo mogli te vzorce prevzeti od po svoji družinski veji, podobne vzorce vedenja in na drugi stopni čustev, se pravi na podzavestni stopni čustev, če želite ali pa ne, če se zavedate ali pa ne, vplivate na svoje hčere na podoben način, ko je vaša mama ali pa babica vplivala na vas in se stvari ponavljajo tudi pri vseh 3 hčerah, ne. Zraven pa, če imate 3 hčere, pomeni tudi, da je v notranjosti telesa zelo močno sovraštvo in strah ter entropično agresivna čustva drugega razreda do moških in seveda so taka stanja, ki jih opisujete, popolnoma logična. Enako je bilo tudi, da ste imeli velike izzive za nositvijo, zaradi tega, ker enostavno je bil interes, da bi postala mati, pritisk, da ne bi postala mati v nasprotno smer z zakonom časa, očitno zelo močan. Tako da to, da delate na sebi, je v redu, sam mislim, da boste tudi na osnovi tega odgovora spoznali, da delu na sebi vam manjka telesna komponenta, to, ki jo ima IQ najmočneje razvito, zaradi tega, ker so vse te stvari in čustva druge stopne shranjena in najbolj vplivajo iz telesa in v telo in na telo in je treba se v bistvu začeti s tem tudi jasno ukvarjati, ker drugače nam je lahko tudi ogromen strank manjka, ime na zavestni ravni jasno, so razmišljale o tem, imajo spomine, so brale knjige, so bile na seminarjih, so se učile to in ono, ampak telesa se pa izogibajo kot hudič križa in se recimo, ko jih učimo AEQ vaje, ki zmanjšujejo senzorno amnezijo, spoznavajo in začutijo ogromen stvari, ki jim sploh niso všeč in pa jim postane tudi jasno, zakaj toliko dolgo so poskušale telo držati stran od zavesti. Ne. Zato je pa tudi jasno potrebno dvigati čustveno zrelost, da lahko sploh prenesemo to, kar imamo v telesu potlačeno, da pride do zavesti, pa da ne pobegnemo od tega. Pozdravljen, Aleš. 3. vprašanje. Odločila sem se, da pošljem vprašanje v zvezi s sinom. Sin je star 8 let in pol, zadnje leto je postal precej sramežljiv. Primer, nerodno mu postane, ko se mora sleči pri zdravniku do spodnjic, nerodno mu postane, če se mora na plaži preobleči v kopalke. Zadnje čase mu postane nerodno tudi, ko se doma tušira, takrat pokriva predvsem ljuljčka. Doma golota ni tabu, smo velika družina in imamo eno kopalnico skupaj z WC-jem, tako da se niti ne moremo skrivati eni pred drugim, niti ne vem, zakaj bi se. Doma ga nismo nikoli zbadali glede njegovega telesa, saj mu nič ne manjka in je popolnoma ok fant. Zdaj, pretirano čustvo, se pravi v tem primeru, ali pa pretirano vedenje povezano s čustvom, se pravi povezano s sramom, je v tem primeru sramom je, zdaj, če tako razmišljam, ne, sram nas je nečesa, kar smo naredili, nečesa, česar smo krivi, da smo naredili ali da smo nekaj, kar nekdo drug ne odobrava in nam reče, ti si kriv za to in to, sram te je lahko. Kako te ni sram, da si se tako oblekel, kako te ni sram, da se tako grdo vedeš, kako te ni sram, ne vem, da preklinjaš, da pluvaš po tleh. In dejansko je občutek sramu vedno povezan z neprimernim vedenjem, ki je bilo neprimerno po standardih nekoga,
ki je nad nami, se pravi avtoriteta, ker zdaj, če nam nekdo nekaj očita, da nas je lahko sram nečesa, pa ga ne smatramo, da je nad nami ali pa da lahko na nas na kakšen bolj občuten način vpliva, nas tudi sram ni, zakaj bi nas pa bilo, pač ti kar govori, kaj hočeš, jaz bom pač naredil tako, kot jaz mislim, da je prav, ne. In zdaj, taka sramežljivost ima seveda lahko več ima lahko več vzrokov, ki jih pa otrok v bistvu, če jih pretirano kaže, pobira to iz okolja, se pravi v okolju, v katerem je, se počuti krivega, se počuti krivo in potem ga je tega sram, kar je. In zdaj glede na to, da ga je sram predvsem svojega splovila, ne, lahko dejansko iz tega sklepam, čeprav nimam dosti podatkov, da bi lahko dal tako, ker zdaj tukaj pač vprašanje in odgovori delujejo tako, da bi postavite vprašanje, jaz dam odgovor, ne, včasih treba pa pri odgovorih imeti komunikacijo dvosmerno, se pravi, jaz nekaj komentiram, pa opazujem, kako se vi na to odzovete, pa pol vi poveste svoje, pa pol na osnovi vašega odgovora jaz dobim več podatkov, pa dopolnim ali spremenim svoje razmišljanje in potem s takim pogovorom, to je recimo na individualni obravnavi ali pa včasih tudi na programih, se lahko pol najdejo bolj točni razlogi in se potem seveda lahko določi tudi bolj točen vzrok za tako stanje. Ampak taka sramežljivost bi po moje, saj po občutku, ki ga dobim, ko berem vaš mail, bila povezana s tem, da v bistvu ženska v tej družini, zdaj to vi ali vas je več, imate do moških tak odnos, kot da so nečesa krivi. In da te lahko sram, ker si moški. Kar je pa seveda zaradi vedenja moških, ki so bili nadrejeni tem ženskam, ki so zdaj nadrejene tem sinu, oziroma mati v tem primeru, zelo pogosto, ker če recimo mati imela primer očeta, mati tega sina, ki je zdaj star 8 let in pol, imela očeta, katerega vedenje je bilo obsojanja vredno, katero vedenje, ki se je vedel tako, da ga je lahko sram tega, ki je recimo, ne vem, bil nepošten, ki je bil nezanesljiv, ki je imel afere, se pravi, je prevaral recimo svojo ženo, ali pa je delal določene druge, je kradel ali pa se je bil nasplošno, se je vedel neprimerno in je bil kriv nečesa in ga je bilo lahko sram, da je bil takšen, potem seveda, če tako vedenje dovolj močno in recimo sploh je mati tega otroka, se pravi gospa, ki postavlja vprašanje, čutila svojo mamo, da krivi svojega moža in da je čutila v mami, da je lahko očeta sram, da se tako vede, koliko je lahko tak in to. Potem ta sram in ta obsojanje nekoga, ki je moški, zaradi njegovega moškega vedenja ali pa vedenja, ki je neprimerno, se spremeni v čustva druge stopnje, se pravi v podzavesten vpliv na okolico. In potem, ko taka ženska rodi sina, ki je glih tako moškega spola, ona sicer zavestno ve, da sin ni oče, njen oče, se pravi dedek od tega fanta, 8-letnika, ampak to ne pomaga, da ona nasplošno proti generalno vsem moškim, s katerim je bolj intimno povezana, se pravi brata, moža, sina in podobno, očeta in dedka, ne pošilja na drugi stopnji kronično obliko kriv si, ker si moški, kriv si, ker imaš lulčka, in potem tak otrok seveda jasno začuti, da ga more biti sram tega, kar je. Ne? In zdaj, zakaj je
zadnje leto postal precej sramežljiv, je predvsem zato, ker se tam nekje na koncu, med 6. in 7. letom se nekako razvoj otrokove osebnosti zaključi, razvoj prenosa podzavestnih vzorcev iz okolja na sebe zaključi in takrat v bistvu otrok, sploh ko vstopi v osnovno šolo, začne razvijati svoj karakter, se pravi, začne se vedno bolj zavedati, kdo je. Ker ta razvoj gre v 3 korakih, ne. Najprej otrok tam nekje do 2. leta, 2,5 leta, ki mu ne deluje kaj preveč leva možganska hemisfera, v bistvu dojema, da je on enak kot vse okrog njega. Se pravi, ne zna ločiti med sabo pa med drugimi stvarmi, ne zna ločiti med sabo pa med drugimi ljudmi, ne razume, kaj je prihodnost, ne razume, kaj je preteklost, ampak je vse eno in vse sedaj. Pa nekje tam, ko se prvič zlaže, takrat veste, da je začel razumeti čas, da je začel razumeti, kaj bo, kaj je bilo in kaj je, in da se začne ločevati sebe od drugih ljudi. In ta proces oblikovanja samostojne funkcije se običajno zaključi tam nekje pri 7. letu starosti, takrat, ko vstopijo v osnovno šolo. In potem se od takrat naprej se nekako osebnost več ne razvija in ne spreminja bistveno, razen recimo s takimi pristopi, kot je IQ, se pa začne oblikovati karakter in takrat se otrok začne vedno bolj zavedati, kdo je. In bolj, ko se on zaveda, kdo je, bolj se zaveda recimo v tem primeru, da je moški, da bo postal moški. In seveda tak občutek, očitajoč občutek na drugi stopni, ki ga mu recimo v tem primeru verjetno mati daje, povzroča kronično sramežljivost, da se pretirano sramuje samega sebe in tega, kdo je. In rešitev za problem z vidika IQ-ja, vsaj na osnovi tega, kar imam na mailu napisan, je, da mati gre v dvigovanje lastne čustvene zrelosti, zato da bo v bistvu bolj znala skozi vaje pa skozi razlage zmanjšati odtujenost telesa od zavesti in bo znala vedno bolj začutiti, koga in zakaj krivi, ker nižjo, ko ima senzorno amnezijo, oseba bolj lahko točno določi, kaj se v njej dogaja in zakaj, in s tem lahko bolj točno določi, kdo je za to odgovoren in zakaj, in s tem lahko začne ločevati med sinom, med očetom, med možem, med dedkom, in potem seveda dela diferenciacijo, diferencira različne moške in jih ne daje v podzavestnem delu svojega bitja vse v isti koš. Ne, seveda se pa zaradi tega sin, ker je najbolj odvisen od nje, sploh ker je v teh letih, pride do tega, da on se najbolj na to odziva, ne. Pa še ena stvar, ki je razlog, zakaj se je to začelo šele tam nekje pri 7 letih, je, da se tam nekje pri 7. letu zaključi tako imenovani Ojdipovo obdobje, ko je sin zaljubljen v mamo in materi daje ljubeča čustva, in takrat v bistvu je tudi ona do sina bolj prijazna, drugačna, bolj sočutna, bolj mehka. Potem pa se nekje, ko je konec Ojdipovega obdobja, tam nekje pri 7. letu starosti, sin začne vedno bolj ravnati in približevati očetu, kar pa dostikrat mati na podzavestni ravni ali pa tudi na zavestni dojame, kot da je moški zapustil, čeprav zavestno ve, da je to njen sin, telesno ji pa manjka sinova ljubezen, sploh če ne dobi dosti pri svojem partnerju. In potem lahko je tudi ta naraven in popolnoma logična sprememba sinovega odnosa do mame, ki je del odraščanja in je v skladu z zakonom časa, tisto, da krivi, da je užaljena in da ga krivi, zakaj je to naredil na podzavestni ravni in v bistvu njega zato, ker je mamo zapustil sram.
Tako da zdaj za več podatkov bi bilo ali pa za bolj točno navedbo, da ne bo tako široka, kot sem jo zdaj opisal. Ta opis ali pa razlago sem temeljil predvsem na izkušnjah, ki jih imam s takimi primeri, ki jih ni malo. In se vedno več ali manj najdejo podobne povezave, sem da so pol, če jih gremo na fino gledati, imajo pa recimo droben tisk, je lahko pa zelo različen, bi rabili pa na individualno obravnavo ali pa na program, da boste na programu v bistvu začeli bolj točno čutiti, kak ste vi in kak vi čutite do njega, in boste pol ugotovili, da sinova sramežljivost je dejansko reakcija na krivico ali pa krivdo, ki mu jo pripisuje nekdo drug, običajno mati, ker sin najbolj reagira na mamo, lahko je tudi oče, seveda, tam je drugač in je dosti redkeje kot mati, zato sem se v tem odgovoru osredotočil bolj na materino funkcijo do otroka. Evo, tako, toliko za danes. Upam, da vam bojo odgovori v pomoč. Vem, da niso prijetni, ker v bistvu se tudi vprašanja, ki jih postavljate, so vezana na probleme, bolečine, bolezni, neželjena stanja, ki tudi niso prijetna, in potem, če hočete nekaj, kar je neprijetno urediti, ne morete to zrihtati realno gledano na prijeten način, ker to pomeni samo, da prestavljate problem na drug čas ali pa na drugo lokacijo. Če vam je bilo všeč, kliknite na like, prijavite se na program, na kanal AEQ metode, da boste lahko se učili še več na tak način, sploh če vam to ustreza, pa se vidimo naslednjič, upam, da že čez teden dni v novi oddaji Q&A AEQ. Hvala lepa in lep pozdrav.